Lepo dobrodošli, jaz sem Tina in v tem videu vam bom pokazala izdelavo ene preproste velikonočne voščilnice. Začnemo z osnovo za voščilnico, na katero zalepimo vzorčni papir. Jaz sem zbrala takšnega na svetlo modre pike. Zdaj pa voščilnico razpremo. Ta gornji in spodnji del bomo namreč okrasili z borduro. Gornji rob šablone poravnamo z gornjim robom voščilnice in lahko poiščemo tako, da se vzorec na levi in desni strani zaključi enako, približno takole. Potem pa z enim takim šibkim lepilnim trakom prilepimo. Jaz bom raje dodala še en košček lepilnega traku. Nato pa skozi siliksa spustimo takole, da gornjo ploščo položimo le do tega roba, kjer se zaključi moder papir, oziroma če ne uporabite dodatnega papirja, pač do prepogiba voščilnice. In takole spustimo skozi rezalno napravo. Ko šablono odstranimo, moramo to na tem delu s škarjami dokončati, da nam ta gornji del odpade. Takole. In zdaj enako naredimo še na spodnjem robu. Prav tako šablono postavimo do roba. Vzorec poiščemo tako, da se na levi in desni enako zaključi. Pritrdimo, raje z dvemi koščki za vsak slučaj. Tudi tokrat pazimo, da ploščo postavimo le do polovičke voščilnice, v našem primeru do tega pikastega papirja, in na takšen način spustimo skozi. Tudi sedaj dokončamo škarjami. Takole izgleda naš zgornji in spodnji rob. In da bo lepše prišel do izraza, bomo zdaj tu na hrbtni strani z rezalnikom ali pa z olfa nožem odrezali ta gornji del, zato da bo to bolj opazno. Takole, jaz sem to naredila z rezalnikom, sem raje zaključila malo pred samo sredino in dokončam škarjami, kot bi po nesreči se zapeljala preveč naprej in odrezala še kakšen košček tukaj, kjer ne želim. Takole sta zgornji in spodnji rob bolj opazna. Hrbtni del je malce manjši, a še vedno dovolj velik za napisati posvetilo. Da bosta zaključka še lepša, bomo čez zalepili ta dva trakova, izrezana s tole šablono, ki se ujemata s samim vzorcem bordure. Zalepimo takole, čisto do vrha in viške odrežemo. Enako naredimo tudi na spodnjem robu. In na tako okrašeno osnovo zdaj pripravimo glavni motiv. Zanj potrebujemo venček, 3 jajčka in pa 3 cvetke v enaki barvi, kot so sama jajčka. Venček zalepimo na sredino, takole, da je ta odprtina na vrhu. Na sredino dodamo prvo jajčke in cvet. In potem še na desno in levo damo preostali dve jajčki in preostala dva cvetova.
Zdaj še otisnemo voščilo. To naredim s pomočjo mistija, da se v tej zadnji fazi ne zmotim. Odprtino zgoraj, pa zapolnimo s pentljo. In takole je naša velikonočna voščilnica končana. Hvala za ogled in se vidimo kmalu.